Benimle Türkçe konuş. Benimle Türkiye'ye gel. Ne kako tako? Dobro jutro, günaydın. Günaydın. To je bilo po turško, a ne? Ja. Jaz sem hotela reči, govori turško z mano in pridi z mano v Turčijo. Popravite me, prosim. Ravno prav ste rekli. Ampak je težka izgovorjava, ni nam enostavno mogoče govoriti turško, ne? Je prav melodičen jezik, pa ni težko se naučiti. Vi pravite. Če živiš tam. Je lažje. Če živiš tam, je lažje. Gotovo. Ja. Ja, potem, kar greva, naučite nas turško, to je ena izmed zelo priljubljenih destinacij, kamor hodimo na počitnice pogosto in radi, slovenski državljani, tako da pogledava fraze za pozdravljenje. Mi dve so že rekli, günajden. Günajden, ja. Dobar dan, to bi bilo dobro jutro, kaj pa dobar dan? I günler. I günler. Dobro večer. I akşamlar. I akşamler. Tale s njihov je še tudi v tej besedi. Nasvidenje? Hoşçakal. Hoşçakal. Güle güle. Güle güle. A, ta güle güle je nekoliko mogoče manj formalen? Ne, ko odhajate od doma, vam rečejo güle güle z nasmehom. A, kaj pa se vidimo? Görüşürüz. Görüşürüz. Se pravi tudi veliko preglasa. Imajo na U, na O, pogosto preglas. Ja. Dobro. In greva, kako torej se predstavimo ali pa vprašamo, kako ste? Adam Merita. Če rečemo za me veseli, memnun oldum. Memnun. Naber. Nasılsın? Nasılsınız? İyi. To potem odgovori ta. İyi. A to je okej, v redu. Nasılsın? Kako si? Nasılsın? İyi. İyi. Ali pa čok i. Čok i, da sem zelo dobro. Ali pa še boljše, harika. Zdaj, ko so počitnice, smo vsi harika. Smo vsi harika, dobro. Ja, kaj pa ni slabo, to je pa, če nismo ravno razpoloženi. Fenadel. Kako se reče? Fenadel. Fenadel. Aha. Moramo se kar naučiti, kako izgovarjamo v bistvu. Ortografija pa izgovorjava je tudi nekoliko... Mogoče izziv za slovenske govorce? Ja, tist G strehco, ki smo jo pozabili napisati, se samo podaljšajo samoglasniki, dejih. Ja, zdaj, ko smo se naučili vprašati, kako ste se predstaviti, lahko tudi malo povemo, katere so turške jedi, katere so njihove značilne pijače. Mi smo vas prosili, da kakšno specialiteto prinesete seboj in ste mi zaupali, da ste jo dejansko našli v Sloveniji tudi. Ja, je trgovinca. To je trkiš. Kako barvito. To so... Ja, katero je Niko Enka, kamera ena, tale. Ano, poveste, kako se je. Turkish Delight. V bistvu to je sladica ob kavi in tukaj so raznolike vrste. Tele so narejene iz pekmes, to je pa grozdna marmelada. Na osnovi tega pa malo cukra, pa malo oreha, takole, z rožicami, pa s korenčkom. Pisano, bogati okusi. Njihova kulinarika je tudi sicer tako zelo barvita in tudi po okusu zelo, zelo bogata, predvsem drugačno od naših kultur. Ja, ponavadi poletne jedi zdaj za počitnice. Imajo veliko pečene, popečene zelenjave, pa jogurta, pa česna uporabljajo. Največkrat najbolj uporabna je watermelon. Lubenica. Lubenica, melona, sir in njihova znana žganje pijača, ki uživajo. Čaj pa kava. To ste mi rekli, vidimo tudi recimo v turških nadaljevankah, ki so zelo priljubljene tudi pri našem občinstvu. Tisto, kar zgleda, kot da pijejo neko mleko. To je v bistvu ta. Njihovo grozno žganje, ki se pomeša z vodo in zgleda kot mleko. Ampak je predvsej bolj močno kot mleko. Ja, daj vam samo še povedati, ko bomo šli v Turčijo na počitnice, da znamo te odlične specialitete naročiti recimo v restauraciji. Aha, kaj želite? Ne istersenes ali pa ne alersenes. Prosim, meni. Menu je bakabilirmijem, ljudfen. Potem pa, če želimo naročiti recimo kavo ali čaj.
Bir kahve lütfen. Bir çay lütfen. A, lütfen govorim ob kot prosim. Prosim. Uh-huh. Ali imate to in to? Čaj var mı? Koliko stane? Neka dar, ali pa znana beseda kač para. Kač. Para od pare. Ja. Kač para. In ko prosimo za račun? Hesabe lütfen. Hesabe lütfen. Restauracija je? Lokanta. Zajtrk? Kahvaltı. In večerja? Akşam yemeği. Zelo uporabno, da vidimo tudi, če nam ponujajo recimo tam, kjer bomo počitnikovali zajtrk, večerjo zraven. Odlično! Zdaj bodo gledalci lahko vse še enkrat prevrteli nazaj. Ta kratek tečaj osnov sporazumevanja po turško za vaše počitnice, če se odpravljate v Turčijo, lahko najdete po oddaji v našem spletnem arhivu, tako da pobrskajte rtvslo.si in potem greste na arhiv 4D. Bomo to seveda shranili, da lahko še enkrat poslušate in se s temi osnovnimi frazami mi upravite na počitnice. Tako da, hvala za ta kratek tečaj. Tudi vam lepe počitnice. Boste kaj v Turčiji? Letos ali ostajate ne. Boj pri nas? Letos ne. Dobro. Kdaj potem še? Güle güle. Güle güle.